soboto, 25. maja, bodo v Hotedežci pripravili 42. tek prijateljstva. Predstavil nam ga bo predstavnik športnega društva Hotedežca, ki organizira ta tek, Robert Mikuš. To bo že 42. tek in ta tek je najstarejši v seriji primorskih pokalnih tekov. Kako se je začelo? Ja, začelo se je uradno 1271, neuradno pravijo starejši okrajani, da še pred 1270. Začelo se pa je s tekom trojk v okolici vasi. Ste organizatori že kaj utrujeni po 42-ih, 41-ih letih? Utrujeni ne, tako da vsako leto imamo nov motiv, tako da vsako leto se trudimo dodati kakšno novost. Mladina ima štart ob 14. uri, člani ob 17. uri. Pripravljamo tudi srečelov za vsakega tekmovalca. Med samim tekom se pa bodo odvijala razne dejavnosti, prodaja kompresijskih nogovic. Kakšna je proga? Proga je, bi rekel, dokaj razgibana. Prvi 3 km je ravnina, potem je prvi blagi vzpon, nato spust, pa še en manjši vzpon. Prvi vzpon je na katerem kilometru? Prvi vzpon je na 3. kilometru. Aha, in tisti najdaljši vzpon pa se začne? Najdaljši pa na 4,5 km. Aha. In tisti najdaljši, potem po tistem vzponu sledi rahel spust in malo ravnine, potem je pa še zadnji vzpon, do kjer pridemo do najvišje točke, potem je pa samo še spust in ravnina vse do cilja. Podlaga, kakšna je asfalt, makadam? Večinoma makadam, prvi kilometer in pol je asfalt, pa zadnji kilometer in pol je tudi asfalt. Kateri so najboljši tekmovalci, ki bodo branili domače barve? Ja, v prvi vrsti je lanskoletni zmagovalec, Jernej Šemrov. Ja, lani je prvič zmagal na tem lani teku. Je prvič zmagal na domačem teku, tako da letos ima manjšo poškodbo, vrača se po poškodbi. Kakšna bo štartnina in kaj bo za ta denar vsak udeleženc dobil? Štartnina za mladino je 2 evra, vsak, ko bo prišel v cilj, dobi srečko. Štartnina za člane članice je 10 evrov. V to ceno je všteto okrepčilo na okrepčevalnicah oziroma sami progi. In topov obrok. Topov obrok in spominsko darilo dobi ob prijavi. A si bomo v Hotedežci lahko ogledali še kakšno lokalno zanimivost? Ja, med drugim si lahko ogledate črno kuhno, star malen ali pa zemljanke. Zemljanke, čemu je to služilo, kaj je to? Zemljanke to je služilo, kjer so včasih shranjevali poljske pridelke, krompir in podobne stvari.